Spoštovane gledalke, dragi gledalci, lep rokometni pozdrav tokrat iz studija televizije Celje, odkoder bomo skupaj spremljali tekmo četrtega kola v prvi ženski rokometni ligi, tekmeca pa domače celjske mesnine v rdeči športni opremi in gostje rokometašice Nakla Peka iz Tržiča v modrih športnih dresih in hlačkah. Obe ekipi nista ravno najbolje začeli letošnjega državnega prvenstva. Celjanke so v uvodnih treh krogih dvakrat izgubile in sicer doma kar precej presenetljivo proti ekipi Branika 24-22 in na gostovanju v Ajdovščini z Mlinotestom bilo je 24-21, v prvem kolu pa edina doslej osvojena točka proti Piranu, na gostovanju je bilo 26-26. Na drugi strani skromna ekipa Naklega, ki je presenetila v prvem kolu v Velenju, ko so rokometašice trenerja Pegija Berceja zmagale z 18-17, potem pa dva poraza doma s Koprom 27-23 in v prejšnjem krogu v Mariboru pri Braniku 29-22. Poglejmo obe postavi za Celjanke. Sanja Belac, Maša Drnovšek, Alja Vrček, Sanja Vrček, Pija Hren, ki se vrača po poškodbi, Jelena Perič, Dijana Močič, Jasmina Pišek, Katja Zupančič, Maksim Pelikan, Iza Cvikl, Nika Paljer, Kaja Šolman, Nikita Privšek, Maja Klakočer in Klara Hrovatič. Na drugi strani pri Naklem pa Zelnik, Jekovec, Gaber, Fister, Likozar, Vrtačnik, Završnik, Pihlar, Fuchs, Tomašević, Akalović, Mandlec, Korošec, Klemenčič, Drolc in Škarjanec. Tale uvodni zadetek ne bo veljal. Sodnika današnje tekme sta Darko Begič in Franc Lesar, priložnost za Celjanke in zadetek za Maksim Pelikan. Maksim Pelikan je tudi občasna slovenska reprezentantka. Marta Bon je selektorka slovenske izbrane vrste. Zdaj pa prvi napad gostujočih rokometašic iz Naklega. Petra Fister, številko 10, je njihova najnevarnejša strelka na začetku letošnje sezone. Zgrešila je Tina Škarjanec iz desnega krila, v celjskih vratih pa je začela Dijana Močič, Palier strelja in na drugi strani obramba vratarke Aleksandre Klemenčič. Prva obramba za Klemenčičevo, drugi poskus za Naklo, da pride do izenačenja na 1-1. Špela Jekovec igra na poziciji desne zunanje, napadalke že omenjena Petra Fister na sredini gostujočega napada. Na črti je krožna napadalka Manca Završnik, na levi strani pa Staša Vrtačnik številko 14 ter na levem krilu številko 27 Patricija Akalović, prva obramba Močičeve, hiter nasprotni napad Celjank, zadela pa je Jasmina Pišek. To so tisti na lahek način doseženi goli, ki jih seveda vsak trener želi kar največ na vsaki tekmi. Dobra obramba, potem je hiter nasprotni napad, ko se nasprotna ekipa še ne uspe vrniti obrambo in to je zdaj v prejšnjem napadu uspelo Celjankam. Piškova je zelo uspešno začela letošnjo sezono na treh tekmah, 15 golov Jasmine Pišek in v tem trenutku je prva strelka Celjank, Palirjeva je dala 14 golov, 13 pa Klakočerjeva, seveda tu je malce hendikepirana, če lahko tako rečem, Pija Hren, kajti odigrala je zaenkrat dve tekmi in dala 7 golov, na eni tekmi pa zaradi poškodbe kolena ni igrala. Celjska ekipa je kar precej spremenjena v primerjavi s prejšnjo sezono lani. V njej prva violina, seveda reprezentantka
Alija Janković, ki pa je bila posojena strani Krima Mercatorja v Celje, no letos pa se je vrnila nazaj na Galjevico po že znanih finančnih težavah Krima. V lanski sezoni so letos v Ljubljani sestavili nekoliko cenejšo ekipo, vrnili nekaj slovenskih rokometašic, med njimi je Marta Bon v Ljubljano vrnila tudi Aljo Janković. Mimo grede, Krim je odlično štartal v Ligi prvakin in premagal avstrijskega prvaka Hipa v prvem kolu skupinskega dela. Jankovičeva je ena glavnih rokometašic pri Krimu v tej sezoni. Ni tudi poškodovane Ive Juk, nažalost spet poškodba kolena, tako da jo ponovno verjetno čaka operativni poseg in vprašanje, ali bo Jugova sploh še nadaljevala svojo kariero. V ekipo Zagorja pa sta odšli mlada vratarka Pija Golob in pa mladinska reprezentantka, krožna napadalka Nataša Lijepoja. Torej kar nekaj igralk je v primerjavi z lansko sezono izgubil domači trener Rajko Begovič, zdaj napaka Celjank. Ali je to priložnost za ekipo iz Naklega? In spet odlično Dijana Močič, zelo razpoložena je Dijana Močič v domačih vratih, dobila je prednost pred Klaro Hrovatič, Pija Hren pa je zadela prečko. Zdaj ni bilo sreče za Hrenovo, Celjanke vodijo z 2-0, v napadu pa ekipa Naklega. Lani v prvem medsebojnem obračunu v državnem prvenstvu kar 33-18 za Celjanke, ekipi sta igrali v Naklem. V lanski sezoni na koncu 10. mesto za rokometašice Naklega, ki bodo tudi letos zagotovo pri dnu prvenstvene razpredelnice. Povsem na dnu je trenutno ekipa rokometnega kluba Ljubljana, ki je v uvodnih 4 krogih 4-krat izgubila. Privšek, Nikita Privšek, Nika Paljere, Pija Hren, lepo je izdelan višek na desno stran, kjer je bila Piškova, no odlično pa postavljena tudi gostujoča vratarka Aleksandra Klemenčič. Zdaj je dobro Klakočerjeva obrambi, to je priložnost za Majo Klakočer, povsem sama je Maja Klakočer in zadetek. Prvi gol za Klakočerjevo, 3-0 pa vodijo igralke celjskih mesnin. Dober, resen začetek Celjank, pristop je na visoki ravni, povsem drugače kot na tekmi proti Braniku, ko so si Celjanke dovolile precejšen spodrsljaj. Tole pa bo prva 7-metrovka na tekmi, ob tem še rumeni karton za Nikito Privšek in priložnost za gostje, da pridajo do zadetka. Bomo videli, katera igralka bo izvajalka, no to je njihova najboljša strelka v tej sezoni, Petra Fister. Fistrova proti Močičevi in Petra Fister natančna. Prvi zadetek za Petro Fister, prvi zadetek tudi za ekipo iz Naklega. Tekma v dvorani šolskega centra Celje. Celjanke igrajo svoje tekme ali v dvorani Golovec ali pa v dvorani šolskega centra. Palir, prekršek v napadu, kažeta sodnika Begič in Lesar. Fister pa zdaj čas napad, spet gosti, v igro je prišla Laura Pihlar. Na klop Staša Vrtačnik, ki zaenkrat igra samo v obrambi, Pihlarjeva pa v napadu. Lepa žoga zdaj na črto do krožne napadalke Mance Završnik, no še pravočasno je tam posredovala Nikita Privšek in na koncu le 9 metrovka za ekipo Naklega. Fister strelja in spet Močičeva na mesto, vendar prekršek nad
Fistrovo, tako da je to nova 9 metrovka, zdaj zelo dolg napad Naklega, no sodnika sta potem dvignila roki, zadela pa je Laura Pihler. Igralka, ki je vstopila v igro pred nekaj trenutki, je znižala celjsko prednost na 3-2. Privšek Palier Hren je zunanja linija Celjank, Klakočer na levem krilu, Pišek na desnem krilu in na črti Pelikanova. Prekršek Završnikove za 9 metrovko. Hren. Privškova strelja in na mestu vratarka Aleksandra Klemenčič. Obe vratarki sta razpoloženi v teh uvodnih minutah, tako Klemenčičeva pri Naklem, kot tudi Močičeva pri gostiteljicah. Spet poskus podaje na črto, neuspešen priložnost za celjski protinapad, pa slaba žoga tam proti Piškovi, ki je tekla v nasprotni napad. Potem je zgrešila Pihlarjeva, vendar streljala je pod prekrškom, tako da je to nova 9 metrovka za gostujoče rokometašice. Še enkrat Pihlar, pa potem Fister. Spet dolg napad Naklega, spet dvigneni roki obeh sodnikov, no zdaj je grdo tam zgrešila Fistrova, žoga je pobegnila iz roke, visoko, visoko čez gol Dijane Močič, Hrene, koraki, mislim, da Hrenove, tako je. Mislim, da pravilna odločitev Begiča in pa Lesarja. Žoga ponovno za gostje, kar nekaj tako imenovanih tehničnih napak v teh uvodnih minutah srečanja v šolskem centru. Pa spet napaka, tokrat Naklega, Palier, Privšek, ali bo to protinapad Celjanke. Pelikanova je sama in dobro pripravljena Aleksandra Klemenčič. Peta obramba že za Klemenčičevo. Pri treh je na drugi strani Močičeva. Dobro je prebrala zdaj na miro Pelikanove Klemenčičeva, na drugi strani pa se je skazala tudi Močičeva. Zaenkrat gledamo dvoboj predvsem obeh vratark. Strelke niso ne vem kako razpoložene v tem prvem polčasu. Hren, prekršek nad Pio Hren. Palier. Zdaj prekršek nad Pelikanovo, kaže ta sodnika, tako da je to še ena 9 metrov, pa zdaj dolg napad tudi Celjank. Privšek. Prekršek nad Privškovo, to bo rumeni karton za Špelo Jekovec pri Naklem. Privšek poskus podaje do Pije Hren, na koncu je žoga končala v avtu, no sodnika kažeta, da se vendarle ena od igralk Naklega dotaknila te žoge, tako da bo to nov napad za celjske mesnine. Privšek, lepa žoga na črto in zadela je Pelikanova. Drugi zadetek za Pelikanovo, ki je povišala na 4-2. Jekovec, še enkrat Špela Jekovec. Fistrova je zdaj na klopi, potem je poskus Pihlarjeva in spet na mestu Močičeva. Pet obramb za Dijano Močiče, Privšek, Palier, spet lepa žoga na črto.
potem še lepša obramba Klemenčičeve in na koncu 7 metrov kater rumeni karton za Petro Fister. Izvajalka bo, kot kaže, Pija Hren. V vratih ostaja Aleksandra Klemenčič. Hrenova in Klemenčičeva brani. Klemenčičeva brani. Žoga pa bo še vedno za ekipo celjskih mesnin. Kajti tam je nepravilno v vratarkinem prostoru posredovala Špela Jakovec. Torej, Celjanke so zastreljale prvo najstrožjo kazen, na drugi strani je Petra Fister predtem izkoristila prvi strel 7 metrov. Zdaj je prečka Paljerjeve, pa nasprotni napad Naklega in zadetek. Zadetek Patricije Akalovič. Štiri, tri vodijo Celjanke. Malo zadetkov smo videli v tej prvi polovici prvega polčasa. Delno je to posledica dobrih obramb obeh vratark Klemenčičeve in Močičeve. Paljer. Privšek. Lepo do Paljerjeve in Paljerjeva zadeva. Prvi gol Nike Paljer na današnji tekmi, skupno pa 15. v tem državnem prvenstvu. Posredovala je Maja Klakočer, ena izkušenejših v tej postavi celjskih mesnin, ki je tudi letos mlada. Privšek Hrene, pa še enkrat Nikita Privšek, Nika Paljer. Uteka Piškova na pozicijo druge krožne napadalke, neuspešno in spet nasprotni napad Naklega in zadetek za Tino Škarjanec. Prvi gol za Tino Škarjanec, ki je znižala na 5-4. Rajko Begovic se jezi na celjski klopi, kajti njegove varovanke so se dvakrat, trikrat danes slabo vrnile v obrambo. Ekipa Naklega je zadela v hitrih protinapadih. Privšek, uspešen blok, potem je pravočasno tam posredovala še Klemenčičeva, ki je zbila žogo v gol out in priborila nov napad svojim soigralkam. Lepo izdelan višek na levo krilo in potem še lepša obramba Dijane Močič. 6 obramb že Močičeve v tem prvem polčasu. Hrene, pa potem Privškova sama, zgrešila je Privškova in na koncu napad za ekipo iz Naklega. Prekršek nad Petro Fister, sodnika sta sprva želela pustiti prednost, no potem pa sta žogo vendarle vrnila gostjam. V igri zdaj tudi Ana Tomasovič pri gostjah na poziciji levega krila, prekršek nad Pihlarjevo. Fister. Poskus daleč, spet na mesto Močičeva. 7 obramb Dijane Močič. Fister in zadela je Petra Fister. Drugi gol Petre Fister, izenačenje na 5-5. Hren. Klakočer. Begovič po teh odhodih in težavah s poškodbami tudi nima, ne vem kako dolge klopi. Sploh izbor na zunanjih pozicijah je zelo skromen.
zgrešila je Jasmina Pišek. V igri zdaj tudi Urša Zelnik. Praktično vse igralke je že v igro poslala gostujoča trenerka Pegi Berce. Prekršek za 7 metrov, ko bo tole, to je druga najstrožja kazen za Naklo na današnji tekmi. Ali bo ponovno izvajalka Petra Fister, kot kaže da, kot ste lahko videli, smo v 19. minuti prvega polčasa. Fister in Močič brani. Močič brani, po ena zapravljena 7 metrovka na obeh straneh. Potem poskus Privškove, ali bo to rumeni karton ali izključitev, rumeni karton za Zelnikovo. Imamo torej po eno zapravljeno 7 metrovko na obeh straneh. Pri Celjankah je zgrešila Hrenova, pri gostjah pa Fistrova. Prekršek nad Majo Klakočer. Pia Hren in kot je blokirala, mislim, da Špela Jakovec. Privšek Hren in zadela je Hrenova. Prvi zadetek pije Hren, 6-5 vodijo Celjanke. Fister. Težave gosti, zdaj bodo morale hitro igrati na gol, mislim, da bosta sodnika kmalu dvignila roki. Fister zdaj poskus podaja na črto in tretja 7 metrovka za Naklo. Tretja 7 metrovka za Naklo, ob tem še rumeni karton za Paljerjevo. Katero igralko bo zdaj določila trenerka Naklega Pegi Berce? Izvajalka Patricija Akalovič za izenačenje na 6. 6-6, torej manj kot 10 minut do konca prvega polčasa. Lepa žoga na črto proti Pelikanovi, ki je prestopila, vendar bila je nepravilno ovirana, kažeta sodnika Begič in Lesar, ki dobro vodita tekmo v tem prvem polčasu. Hren, Pelikan in zadela je Pelikanova. Tretji gol za Maksim Pelikan, domačo krožno napadalko, skupno pa njen 7. šele v tem državnem prvenstvu. Sedem proti šest vodijo Celjanke v napadu Naklo, ki želi do novega izenačenja. Zdaj napaka in priložnost za Klakočerjevo. Sama je Maja Klakočer, ali bo zadela, tako je, odvratnice, zdaj žoga v mrežo. Drugi zadetek za Majo Klakočer, ki je povišala na 8-6. V igri tudi Tina Drolc, številko 42 pri gostjah. Fister. Drolc. Poskus skrila in iz težke pozicije zadela Tina Škarjanc. 8-7, to je drugi zadetek za Tino Škarjanc. Sodnika zdaj vračata žogo na sredino do Pelikanove. Privšek. Hren. Še enkrat Nikita Privšek in Pia Hren. Pia Hren zadeva.
tudi ona iz sila težkega položaja. 9 proti 7 vodijo Celjanke. Na drugi strani pa takoj zadetek tudi pri gostjah. Tomasovičeva je dosegla prvi gol. Zdaj v zadnjih minutah so se tudi strelske naprave nekoliko naravnale pri obeh ekipah. Več je zadetkov kot v prvi polovici prvega polčasa, ko strelke pri enih in drugih niso našle poti do mreže. Hren. Palir, prekršek Zelnikove, ki je zaigrala ostro v obrambi. In zdaj timeout na zahtevo domačega trenerja Rajka Begoviča. Drugo sezono vodi ekipo celjskih mesnin Rajko Begovič. Predtem je bil trener kadetske selekcije pri celjskih mesninah. Nasledil je Uroša Privška. Tule pa vidite rezultat 9 proti 8. Tekma pa se nadaljuje z napadom domačih rokometašic. Klakočer. Sama je Maja Klakočer lepo do konca, tretji zadetek za njo, za 10 proti 8. Klakočerjeva je na današnji lestvici strelk izenačena zdaj s Maksim Pelikan, obe sta zadeli po trikrat. Podaje na črto, tam je bila Urša Zelnik. Skoso daleč Močičeva na mestu, 9 obramb za Dijano Močič in napad spet Celjank. Tole je bila tvegana podaja, dobro, da je tam Hrenova ujela to žogo. Piškova je na črti in 7 metrov kap. Zadetek ne velja, kajti Piškova je že padla na tla. Druga 7 metrovka za Celjanke. Prvo je zapravila Pija Hren. Bomo videli, katero izmed svojih varovank bo zdaj določil trener Rajko Begovič. Manj kot 5 minut pa je do konca prvega polčasa. Zadela je Nikita Privšek. Prvi gol za Privškovo, za vodstvo domačih z 11 proti 8. Zdaj tam luknja v domači obrambi, povsem same so bile igralke Naklega, no potem pa odbita žoga do Tine Škarjanc, ki je znižala na 11-9. 10. obrambo bomo seveda predtem zapisali Dijani Močič. Nikita Privšek je natančna. Drugi gol Privškove, 12 proti 9, dvakrat zapored je zdaj zadela Nikita Privšek. Poskus krila in kot za gostje, spet je bila na mestu Močičeva, ki je že pri 11 obrambah. Zdaj Anja Fuchs organizira igro gosti. Slaba podaja proti krožni napadalki, Fuchs sama in zadetek Fuchsove. Nekaj sreče zdaj tudi za Fuchsovo, 12 proti 10, 3 minute in pol pred koncem prvega polčasa. Dobro se zaenkrat držijo igralke iz Naklega, dobro se opirajo ekipi celjskih mesnin, ki je na današnji tekmi seveda absolutni favorit, o tem ni prav nobenega dvoma. Hren. Hrenova visoko čez gol, vendar prekršek Zelnikove. Še enkrat Hrenova, močno natančno Pija Hrene, njene tretji zadetek, 13 proti 10. Vrača Lauro Pihlar, zdaj gostujoča trenerka Pegi Berce.
na mestu spet Mučićeva. 12 obramb Dijane Mučić u prvem polučasu. Res sjajna številka. Hren. Privšek in 7-metrovka. 7-metrovka. Nikita Privšek je priborila strele 7 metrov ali bo sama tudi izvedla ta strel. Minuta in 3/4 do konca prvega polčasa. Klakočerjeva natančna. Četrti gol za Majo Klakočer. Zdaj je Klakočerjeva najboljša strelka tekme. Po trikrat sta zadeli Hrenova in Pelikanova. In spet Dijana Mučić, vendar 7-metrovka. 7-metrovka, to je četrta 7-metrovka zdaj je tudi za ekipo Naklega, izvajalka pa bo Akalovičeva. Akalovičeva proti Mučićevi. In Mučićeva spet brani. 14. obramba za Dijano Mučić v zadnji minuti prvega polčasa. Izid je 14-10, zadnji napad Celjank v tem prvem delu. Če bi zdaj zadele, bi to bila nova najvišja prednost celjskih mestnin na današnji tekmi, na odmor pa bi odšle s 5 zadetki naskoka. Pišek. Privšek, lepa žoga na črto in sama je Pelikanova. Četrti gol Pelikanove, 15-10. 15-10 in timeout, mislim, da gostujoče trenerke Bergarjeve, ki očitno želi dati še nekaj zadnjih napotkov, kako odigrati v teh zadnjih sekundah tega prvega polčasa in mogoče priti vendarle do 11. gola in s tem nekoliko ublažiti tole prednost Celjank, ki v tem trenutku znaša, kot lahko vidite, 5 zadetkov. Klakočer, Pelikan, najboljši strelki domačih in tudi na tekmi s 4 goli, na drugi strani pa Tina Škrjanec, ki je zadela 3-krat. Poglejmo, kaj so se dogovorili v taboru Naklega za ta zadnji napad. Poskus podaje na krožno napadalko, prekršek za 9-metrovko, treba bo zaključiti, no zgrešila je Fuksova in konec prvega polčasa. Konec prvega polčasa, 15-10 so ga dobile Celjanke, povsem zasluženo, v finišu so prišle do najvišje prednosti. Toliko za enkrat iz studija naše televizije, lep pozdrav do začetka nadaljevanja. Spoštovane gledalke, dragi gledalci, v dvorani šolskega centra Celje, začetek drugega polčasa prvenstvene rokometne tekme med celjskimi mestninami in Naklim. Po prvih 30 minutah 15-10 vodstvo Celjank, ki so praktično vse skozi vodile, no v tistem prvem delu prvega polčasa ne, z ne vem kako veliko razliko, potem pa so v finišu prvega polčasa prišle do najvišje prednosti 5 zadetkov, 15-10 je izid v tem trenutku. Dijana Mučić je bila junakinja prvega polčasa, kar 14 strelov je zaustavila, od tega tudi 2 7-metrovki. Najboljši strelki pa Maja Klakočer in Maksim Pelikan s po 4 goli. Zdaj je priložnost za nasprotni napad gosti, no napaka tam Akalovičeve, tako da bo to priložnost za Celjanke in zadetek za Pelikanovo. To je že 5 gol za Pelikanovo. Celjanke pa so prednost povišale na 16-10. Na
napaka. Gosti, še ena priložnost za Celjanke, ali bodo zadele v tem nasprotnem napadu. Ne, to se ni zgodilo, napaka Klakočerjeve. Pa žoga in priložnost za Naklo, da pride do prvega zadetka v drugem polčasu. Fuchs, prekršek nad Fuchsovo. Domači trener Rajko Begović nadaljuje z identično postavo, ki je odigrala tudi cel prvi polčas. Tole pa je še ena v nizu izgubljenih žog pri gostjah. Veliko, veliko teh tako imenovanih tehničnih napak. Pelikanova pa je nažalost prestopila. Sama je bila Maksim Pelikan, vendar sodnika Begić in Lesar kažeta, da je prestopila. Nadaljevanje tekme z novim napadom za gostje, ki jih vodi trenerka Pegi Berce. Spet Močičeva na mestu, torej tudi v drugem polčasu zaenkrat sijajne obrambe za Dijano Močič, potem pa še ena izgubljena žoga, tokrat pri celjskih Mesninah. Pa težave zdaj tudi Naklega, no, tole je prav neverjetno, kakšne osnovnošolske napake zdaj delajo ena in druge. Tekma ni na ne vem kako visokem kakovostnem nivoju, z veliko napakami. Bomo videli, kako bo v tem drugem polčasu. Hren. Klakočer še enkrat. Hren strelja močno, natančno. Pija Hren. Četrti zadetek za Hrenovo. 17-10 v četrti minuti drugega polčasa. Zdaj razlika že varna. 7 zadetkov. Poskus Pihlarjeve pri gostjah neuspešno, še vedno brez gola gostujoča ekipa v tem drugem polčasu. Nekaj težav tam s Palirjevo, potrebna bo menjava, kaže Nika Palir. Na igrišču je že domači fizioterapeut Miro Nikodijević, ki ga lahko vidite ob Palirjevi. Upajmo, da ni prišlo do kakšne hujše poškodbe pri Niki Palire, ki je odšla na klop. Namesto nje Jelena Perič, številko 13 pri domačih. Fister, danes dobro zaustavljena, najboljša strelka Naklega v dosedanjem delu sezone. No in tole je prva kazen. Izključitev za Pelikanovo. Pelikanova je prva igralka na današnji tekmi, ki mora na klop za 2 minuti. Prekršek nad Završnikovo. Nikakor ne najdejo poti do mreže v tem drugem polčasu igralke z gorenjskega konca. Prekršek za 9 metrov, ko zdaj dolg napad gosti. Zdaj boste sodnika tudi kmalo dvignila roki. Zdaj poskus krila in spet na mestu Močičeva. Tole je že 16. obramba za Dijano Močič. Privšek in 7 metrovka. 7 metrovka za domače. V prvem polčasu so Celjanke izmed 4 najstrožjih kazni izkoristile 3. Maja Klakočer je bila na zadnje uspešna v prvem delu 7 metrov, no in tudi tokrat bo poskusila ta rokometašica. Klakočer natančna. 5 zadetkov za Majo Klakočer za vodstvo domačih z 18-10. Spet napaka Naklega. Neverjetno, kakšne napake delajo gostujoče igralke. No, zdaj je Klakočerjeva natančno še v nasprotnem napadu in zdaj je že 19-10. Maja Klakočer pa 6 zadetki prepričljivo najboljša strelka današnjega obračuna v dvorani šolskega centra. Potem pa 7 metrovka tudi za gostujočo ekipo. Sama je bila sicer Završnikova. Močičeva je
obranila, vendar pa sodnika kažeta, da je bil pri strelu tudi prekršek in to bo priložnost za Manco Završnik, da se upiše med strelke. Završnikova natančna. Prvi zadetek za Manco Završnik, 19 proti 11. Zdaj Peričeva organizira celski napad, levo je Hrenova, desno Priuškova. Na klopi je poškodovana Paljerjeva. Krasno utekanje na črto, ker je bila sama Jasmina Pišek. Drugi zadetek za Piškovo, 20 proti 11, v 7. minuti nadaljevanja smo. Razlika zdaj raste, praktično iz minute v minuto. Fister poskusil daleč, še enkrat Močičeva na mesto, vendar prekršek pri strelu, tako da bo to nova 9 metrovka. Izjemno razpoložena je danes Dijana Močič. Zagotovo zaenkrat ob Klakočerjevi prvo ime današnje tekme. Pa še ena izgubljena žoga gosti, neverjetno kaj počno gostujoče rokometašice. V nasprotnem napadu zdaj Pelikanova. Tole šesti gol za Pelikanovo, 21 proti 11, pa zdaj že vodijo igralke celjskih mesnin. Zdaj pa minuta odmora na zahtevo gostujoče trenerke Pegi Berce. Tu je domači trener Rajko Begovič s svojimi varovankami, na klopi tudi vodja moštva Anton Hohnec, tu pa gostujoča klop, vidite tudi trenerko Bercetovo. No, nekaj tehničnih težav smo imeli po tej minuti odmora, tako da nismo videli po 4 zadetke na vsaki strani. Zid v tem trenutku torej 25 proti 15, no in tole pa je 16. gol gosti na današnjem srečanju. Zadela je Fistrova po dolgem, dolgem času, prvič v drugem polčasu. Na drugi strani pa Jasmina Pišek do tretjega gola, 26 proti 16 izid. V napadu pa gostje Celjanke držijo zdaj to razliko na 10 golih. Mislim, da je vprašanje zmagovalca na tej tekmi dokončno odločeno. Zadela je Urša Zelnik, izključena pa je pri domačih, kot kaže, Zupančičeva. Katja Zupančič, ki je pred kratkim prišla na parket, bo počivala 2 minuti, to je druga izključitev pri celjskih mestinah na današnji tekmi. Razlika pa 9 zadetkov, 26 proti 17. Hren, žoga proti Peričevi, prekršek Zelnikove. Celjanke z igralko manj v polju, zdaj v napadu. Poskus krila in Maja Klakočer iz težke pozicije. 7. zadetek za Klakočerjevo, 27 proti 17. Ali bodo zdaj gosti izkoristile prednost igralke več v polju, bomo videli. Sključena je Zupančičeva pri celjskih mesninah. Fister, prekršek Jasmine Pišek. Še enkrat bodo morale izvesti to igralke Peka Tržič. Skozi krila, no, in zadetek Tine Škrjanec, njen četrti na današnji tekmi. Perič, Priušek,
Rene, sama je Piškova in lep zadetek za Piškovo. Gostujoča vrata se je vrnila Klemenčičeva. No, zadetek zdaj tudi na drugi strani. Nekoliko so se razigrale strelke v tem drugem polčasu in že v tisti drugi polovici prvega dela, potem ko v prvem delu prvega polčasa nismo videli veliko zadetkov. Zdaj je skoraj da napaka tudi Celjanke, Piškova je sama, Perič in Perič zadeva. Tudi Jelena Perič je vpisala med strelke 27 proti 17. Na drugi strani pa zadetek, mislim, da Fistrove, njen četrti, znižala je na 27 proti 18. Smo pa v zadnji četrtini današnje tekme. Zdaj v igri tudi Sanja Vrček, številko 8. Na sredini celjskega napada, torej priložnost tudi za Vrčkovo, zdaj ko je razlika seveda dovolj varna, da Celjanke ne bi smele zapraviti te prednosti. Tole pa je prva izključitev pri gostjah, izključena je Zelnikova za 2 minuti, 7 metrovka pa bo za celjsko ekipo, ponovno pa gre po žogo Maja Klakočer. 7 golov je dala na današnji tekmi za enkrat. No in zdaj obramba gostujoče vratarke, potem pa v drugem poskusu Klakočerjeva natančna za 28 proti 18. Vratarki Klemenčičevi bomo pripisali 9. obrambo, to je bila njena druga obranjena 7 metrovka. Fister. 7 metrovka zdaj tudi za goste in 6 izključitev Sanje Vrček. Tretja kazen pri Celjankah, vse 3 izključitve v drugem polčasu pri celjskih mesninah. Pri gostjah pa zaenkrat 1 izključena igralka, to je bila Urša Zelnik. Izvajalka bo Manca Završnik. Završnikova natančna, drugi gol za Manco Završnik, obakrat je zadela iz najstrožje kazni, iz igre danes Završnikova še ni zadela v polno. V tem četrtem kolu Koper uspeše na gostovanju pri Ljubljani 25-22, v lokalnem derbiju Žalec Velenje 28 proti 23 in pa Krim Branik, visoka zmaga državnih prvakinj z 42 proti 20. Zdaj v vratih tudi Hrovatičeva pri domačih, prva obramba za Hrovatičevo. Na drugi strani obramba tudi za Klemenčičevo. 10 obramb za Klemenčičevo. Ostaja 29 proti 19. Še enkrat dobro Klara Hrovatič, vendar pri strelu je bil očitno prekršek. Streljala je Petra Fister. 4 goli danes, vendar pa zaostala bo za svojim poprečjem iz te sezone. Sodnika zahtevata brisanje tal v dvorani šolskega centra. Celjanke bodo v naslednjem 5. krogu gostovale v Zagorju pri ekipi, ki je tudi letos glavni kandidat za končno 2. mesto. Že zadnjih nekaj sezon so Zagorjanke 2. takoj za serijskim državnim prvakom Krimom Mercatorjem, če se lahko tako izrazim.
Zadela je Patricija Kalović, njen tretji gol, znižala je na 29-20. Zupančič. Perić, še enkrat Zupančič. Hren. Zadela je Pia Hren. Peti gol za Hrenovo. 30-20, torej 50 zadetkov smo skupno videli za enkrat na današnjem obračunu. Prekršek za 9 metrov, ko požrtvovalno, tam je Jelena Perić v obrambi. Podrla je Završnikovo. Dobro obrambi zdaj tudi Alja Vrček, ki je tudi dobila priložnost v tej zadnji četrtini tekme, kar dobro je zdaj premešal svojo postavo Rajko Begović. No, zadetek gosti, njihov 21. na današnji tekmi. Na drugi strani pa tudi zadetek, mislim, da Maše Drnovšek. 31-21. Mislim, da bo tole še ena minuta odmora na zahtevo gostujoče trenerke Pegi Berce. To je drugi timeout Bercetove v drugem polčasu. Domači trener Begović ima na voljo še obe minuti odmora, do konca tekme pa 10 minut, 3 četrt približno. Fister. Ali bo to 7 metrov, kako je, in nova izključitev pri celjskih Mesninah. Izključena je Sanja Belac, še ena iz mlade celjske garde, ki je dobila priložnost v tem drugem polčasu. To je že četrta izključitev pri Celjankah v drugem delu. Tam pa, kot kaže, nekaj težav za eno od igralk celjskih Mesnin, to je Katja Zupančič. Izvajalka 7 metrov pa Manca Završnik. Završnikova strelja in zadeva. Tretji gol Mance Završnik, vse tri je dosegla z črte prostih metov. Vrček. Perić. Sanja Vrček, na črti je Alja Vrček. Prekršek nad Peričevo. Celjanke zdaj z igralko manj napadajo. Vrata Naklega poskus Sanje Vrček in na mestu Aleksandra Klemenčič. Nekaj sreče zdaj tudi za njo. To je 11. obramba za Klemenčičevo. Fister. Poskus podaja na črto do Urške Zelnik. Neuspešen. Sama zdaj na krilu Tomasovičeva, v glavo je žogo dobila Klara Hrovatič. In nova 7-metrovka obramba iz vratarkinega prostora. Tam je Piškova stala v vratarkinem prostoru in spet priložno za gostje, da malce znižajo tole celjsko prednost, če bodo natančne 7 metrov. Izvajalka spet Manca Završnik. Trikrat je danes že zadelano in tudi četrtič. Četrti gol Završnikove. 31-23. Vrček, Perić, lepo na črto do Alje Vrček, ki je dosegla svoj prvi zadetek in dvominutna kazen pri gostjah, kažeta sodnika.
Pfister. Dolg napad ponovno Naklega, prekršek Jelene Perić. Pfister strelja in mimo gola Petra Pfister. Mimo gola priložnost za celjski protinapad, slabo je tole vrgla Hrovatičeva. Prestregle so igralke Naklega, pa priložnost v nasprotnem napadu in zadetek za Tomasovičevo. Drugi gol za Tomasovičevo. Belac zdaj organizira igro Celjank, Sanja Belac, številka 3, Vrčkova gre v prodor, prekršek za 9 metrovko. Alja Vrček izvaja, pa potem do Sanje Vrček. Čigava bo na koncu žoga pri Celjankah, vendarle zdaj so v popolni postavi rokometašice Celje celjskih mesnin in 7 metrovka po prekršku nad Vrčkovo. Izvajalka bo Sanja Belac, torej Begovič daje priložnost mladi Sanji Belac, da se izkaže 7 metrov. No, obranila je gostujoča vratarka, potem pa v drugem poskusu Sanja Belac vendarle natančna. Njen prvi zadetek. Klemenčičevi pa seveda moramo pripisati 12. obrambo in že tretjo obranjeno 7 metrovko. In 7 metrovka zdaj tudi na drugi strani. Prekršek nad Tomasovičevo. Spet nekaj težav s poškodbo, no tokrat Nikodijeviču ni bilo potrebno vstopiti na igrišče, nič hujšega ni Sanjo Vrček. Završnikova pa petit zapored izvaja 7 metrov ko za gostje. In tudi tokrat natančno peti zadetek za Manco Završnik. 33-25 je izid. Vse zadetke je Završnikova danes dosegla s črte 7 metrov. Perić. Belac. Na krilu je Drnovškova, številko 5, Vrček. Prekršek nad Sanjo Vrček. Še en prekršek za še eno 9 metrovko. Izključitev pa pri gostjah, izključena je Urša Zelnik. To je druga izključitev za Zelnikovo, skupno pa tretja pri Naklem. Če bo Zelnikova do konca dobila še eno izključitev, bo seveda prejela rdeči karton in bo morala predčasno pod prho. Poskus skrila in natančna Piškova. 35-24. Pfister. Igralka manj zdaj pri gostjah, prekršek nad Završnikovo. Tam je bila Alja Vrček v obrambi. Smo v finišu današnje tekme, ki jo bodo dobile Celjanke. To bo njihova prva zmaga v tem državnem prvenstvu. Imele bodo 3 točke, kajti eno so osvojile tudi na gostovanju pri Piranu v prvem kolu. Dobro zdaj Hrovatičeva, potem pa natančna Fistrova. 5. zadetek. Štirintrideset proti 26 izid v tem trenutku.
Belac poskus skrila, no, zgrešila je Drnovškova, čez gol je vrgla zdaj Maša Drnovšek. Prekršek nad Manco Završnik. Vse je odločeno na današnji tekmi, vprašanje samo, kakšna bo končna razlika. To bo tretja zanesljiva zmaga Celjank proti ekipi iz Naklega v zadnjih dveh sezonah. V lanski dve visoki zmagi varovank Rajka Begoviča in tudi danes ne bo nič drugače. Priložnost za celjski protinapad, sama je Vrčkova in lep zadetek Sanje Vrček. Prvi gol za Vrčkovo, 35 proti 26. Mandlec. Poskus skrila lepo Hrovatičeva, ki je ujela tole žogo, pa nasprotni napad, no, zgrešila je Jasmina Pišek, povsem sama je bila Piškova. Tokrat je merila precej nenatančno. Pa še ena v nizu tako imenovanih tehničnih napak, izgubljenih žog, kakorkoli že hočete. Potem napaka tudi Celjank, ki so slabo izpeljale tale protinapad. Zanimivo bo videti statistiko po tekmi, koliko izgubljenih žog so danes imele ene in druge, zagotovo veliko preveč. Zdaj le nova v nizu izgubljenih žog in to bo še ena priložnost za Celjanke, da morda še povišajo svojo prednost v tem finišu srečanja. Belac, Perič, 35-26, Vrček, Perič, Belac. Sanja Vrček odaleč na mestu Klemenčičeva. 13 obramb za Aleksandro Klemenčič. Moramo jo pohvaliti za današnjo predstavo. Kakor tudi Dijano Močič, ki je zaustavila kar 16 žog, od tega 2-7 metrov, ki tudi Hrovatičeva uspešna, potem ko je prišla v vrata, zaustavila je 5 gostujočih strelov. Spet težave gosti pri organizaciji napada, ponovno na mestu Hrovatičeva poskusila je Petra Fister. Vrček, prekršek nad Vrčkovo, kažeta sodnika Begič in Lesar. Klakočerjeva bo z 8 goli seveda ostala najboljša strelka današnje tekme, o tem ni nobenega dvoma. Prekršek nad Završnikovo. In zadetek gosti, malce presenečene so bile zdaj Celjanke. Konec srečanja v Celju med celjskimi Mesninami in Naklim, 35-27, končni rezultat, zaslužena zmaga Celjank, prva v novi sezoni, v naslednjem kolu pa celjske Mesnine odhajajo na gostovanje v Zagorje. Hvala za pozornost, lepo zdrav in nasvidenje.